V evangeliju beremo, kako se je Jezus z učenci bližal pobočju Oljske gore, ko je takrat začela vsa množica učencev z močnim glasom veselo hvaliti Boga za vsa mogočna dela, ki so jih videli. Govorili so: blagoslovljen kralj, ki prihaja v Gospodovem imenu, v nebesih mir in slava na višavah. Nekaj farizejev iz množice mu je reklo: učitelj, pograjaj svoje učence. In odvrnil jim je: povem vam, če ti umolknejo, bodo kamni vpili. Dobro. Buda, imam še močne nogice. Zakaj bi to? Torej, rekli so mi, da moram imeti butar za ponedeljo. Ampak, verjetno nisem mislil tako, ne? Torej, že snimam. Ja, sveta nedelja nas spominja na Jezusov slovesni vstop v Jeruzalem. Slišali smo v tem evangelijskem odlomku, da je to bilo jako slovesno na osličku v Aperto, če je to slovesno, recimo. Vsekakor so ga vsi pozdravljali, vsi so mu makali s palmovimi vejami, z oljčnimi vejami, s zrmornim zelenjem, plašča so polagali pridem, skratko, vsi so bili navdušeni. Vsi so bili na hajpe, vsi so bili mokni, se dobro veseli. Jezus je prišel, Jezus nas bo rešil, on je tisti, česar za koga se splača biti zraven. Vse je lepo in prav, ampak ki so imeli te palmove veje, pa oljke, so čez nekaj dni obrnili ploščo. Čez nekaj dni, čez par dni, v petek, po tisti nedelji, so verjetno isti ljudje, ali pa vsaj večina, vzklikali: križaj ga! Ne vem, kaj se je zgodilo. Ali je bilo pretežko, ali je res prezahteven, ali so pa samo zelo podobni nam, oziroma predhodoba nas. Ne. V enem tipu smo zelo navdušeni, veseli, v drugem bi se utopili v žici vode, skratka, ne vemo, zakaj bi bili to, kar smo. Sveta nedelja je zato meni dober praznik, dobra priprava na veliko noč, ko me vedno znova spominja, da ni važno, kako, zakaj, ampak predvsem, da mora biti ustrajen tem, kar sem. Da je treba ustrajati dobro. Da je treba ustrajati tem, da sledim Jezusa. Ni vedno enostavno, ampak samo na ta način, prek križa, lahko pridem do zmage. In zato si želim, da bi ta letošnja cvetna nedelja, ne samo pri mene, ampak v vsej moji okolici izvodila to novo upanje, da se da, da se zmore, da si upam, da bit Jezusov ni samo mater v palovnimi vejami in valotami, ampak pomeni žarit za njegovo srce, žarit za to, da svoje življenje spremenim, da sem pripravljen biti njegov do konca, kar ni enostavno, ampak z njegovo pomočjo to gre. Še en teden osločil velike noči. Torej, imamo še nekaj časa, da obrnemo ploščo in se pripravimo in sprejmemo Jezusovo odrešenje. Pa veselo veliko.